Andrej Šifrer je nedavno v svojo bogato glasbeno zapuščino dodal še avtorsko knjigo. Že pred časom je sicer napisal, nedavno pa izdal glasbeno kriminalko z naslovom Volkovi. Predstavil jo je zbranim v črnomaljski knjižnici. Izmislil sem si bend, ansambel z imenom Volkovi. V tem bendu se dogaja to, kar se pri muskontarjih redno dogaja, da se kregajo, kdo je bolj pomemben v bendu, kdo pa manj. Pa kdo ima večje zasluge, kdo ima manjše, kdo jih pa sploh nima. In zdaj, če pa tukaj zraven pride še uspeh, so pa te egoizmi se razbohotijo in zrastejo in v mnogih primerih se med sabo pretepajo in tudi volkovi, ta moj izmišljen bend. Te so izjemni egoisti. Gre za zanimivo zgodbo, ki bralca popelje v zakulisje glasbenega sveta in slave ter tudi temnih plati, ki so navadnim smrtnikom neznane. Pravzaprav se roman začne v trenutku, ko že 15 let ne govorijo drug z drugim in so razparli. Toliko so se skregali, ne. Ampak potem pa je njihov basist na nekem potovanju se je ponesrečil in njihov bobnar, ki je bil pa najbolj spravljiv tip, ki je nekako hotel vse en te dva svoje glavca nekako skupaj spraviti, je pa v neki prometni nesreči tudi umrl in zdaj sta ostala samo dva in začneta govoriti po 15 letih. Preteklost začne loviti te fante zdaj in se ji ne morejo izogniti in postane kriminalka. Zgodba je zapisana na 288 straneh, avtor pa jo je v tem zanimivem žanru postavil v svet, ki mu je najbolj domač. Ne poznamo glasbenih kriminalk. Ne. Zdaj, glasbeni svet je moj svet, ne. Ga poznam, kako diha in tudi vse okrog, tukaj so radio, televizija, tukaj so razno razni menedžeri, vse to je nek čuden konglomerat ljudi, ki hočejo, če se le da na brzino zaslužiti, eni hočejo nekaj od tega imeti na raznih straneh, no in to je pa vse resnično, to se pa dogaja. Celo nekateri ljudje so resnični v zgodbi, z imenom in priimkom celo režiser Dule Hren. Izkušnja pisanja je bila zanj posebna. Težko je bilo to zame čist prvič. Niti. In ta knjiga, moram povedati, je nastajala 12-13 let nazaj. Ne. In ker je bilo to tako, dal sem parim ljudem za prebrati in noben mu ni bilo všeč. Kasneje sem ugotovil tudi, da so iz istega razloga, kot so problemi v tej knjigi, ego. In potem recimo eden mi je očital, da je premalo psovk noter. Drugače pa so jo brali vodilni založbe Didakta. Sicer Andrej Šifrer izhaja iz družine pesnikov in tudi pisateljev. Moj stric Tone, ki ga nikoli nisem poznal, ker so ga med vojno Nemci ubili, je bil pisatelj, potem je pa njegova dela zbral mojstric Jože, tudi to so pokojni gospodje, ampak beseda je bila v naši familiji prisotna. Moj stari oče je bil organist v cerkvi v Žabnici 60 let, to se pravi in muzika in beseda je bila, tako da se je nekaj nakopičilo v meni, ker niti sam nisem vedel, ampak šlo je za gensko loterijo. Poleg knjige seveda še naprej nastopa, po državi pa potuje tudi z razstavo, ki jo je pripravil ob svoji 70-letnici. Nič proti večnosti.